Aj, vesel Božič, Bobi! Bobi je dan slabe volje, zato ker mislil, da Božič obeležuje samo mene. Ker me je pač ime Silvester Božič. Zaradi tebe so danes vse trgovine zaprte. A vidite? Da ga razvedrim, bom danes pripravil njegov praznik. Bobi dan! Kako odpraviš to konzervo? Razumem. Praznik je sicer dan posvečen kakšnemu pomembnemu dogodku. Bobi, poskusil okolo brniti, a? Silvester, rata mi je! Bravo! Prvič v življenju! Naj bo današnji dan posvečen v Bobi dan! Megašpon! Dober praznični dan se vrti okoli tradicij. Za dan reformacije se našemimo čarovnice, za kulturni praznik pa gremo za stono muzeje. Jaz sem si za svoj običaj izbral igranje enke Silvestrom. Človek ne jezi se. Sej se ne, sploh pa zmagujem. Šahmat. Za svetek tudi okrasimo stanovanje. Za Božič postavimo jelko, za dan samostojnosti pa izobesimo zastavo. A lahko to vzameva? Prosim, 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 Silvester. Lahko. Evo, koliko imamo lepo za praznike. Praznično vzdušje naredi tudi dobra pojedina, naprimer velikonočni perhi ali pa Martinova gos. Meni se top cedijo zline. Bobi je 3 ure nekaj pripravljal. Evo, tada, Bobi palčke za Bobi dan. Jaz bom naročil dostavo. Pri praznikih pa je najlepše, ko se skupaj usedemo in kaj zapojemo. 3, 4. Fantot fare je naš Bobi, boljši kakor drugi Bobi, žastijo ga tudi golobi, na tale Bobi dan. Ej, Silvester, nekaj sem ti kupil, veš. Vesel Božič! O, hvala! Kaj pa je to? Bobi palčke. No, tudi jaz sem ti nekaj kupil, srečen Bobi dan. Wow, koliko hudo! Ne veš, kaj je to, ne? Nimam pojma! Hvala. Pa lepe praznike!